kjer ljubezen ostane. Zgodba o mogočnem drevesu. Danes bomo poslušali zgodbo o ljubezni, ki ostane tudi takrat, ko nekoga več ni z nami. Na robu majhne vasi je stalo staro, mogočno drevo. Ljudje so mu rekli mogočno drevo, ker je tam stalo že tako dolgo, da je videlo več letnih časov, kot bi jih kdo znal prešteti. Njegove korenine so segale globoko v zemljo, njegove veje pa visoko v nebo, kot da bi povezovale dva svetova. Otroci so ga imeli radi. Pod njim so se igrali, skrivali, brali in se smejali. Včasih so tja prišli tudi, ko jim ni bilo lahko. Mogočno drevo je bil njihov tihi prijatelj. Nikoli ni govorilo, a vsi so imeli občutek, da jih razume. Nekega dne pa je v vas prišla novica. Nekoga ni bilo več. V zraku je bilo nekaj tišjega kot običajno, kot megla, ki se ne dvigne takoj. Otroci so to začutili, niso znali povsem razločiti, a vedeli so, da se je zgodilo nekaj pomembnega. Zato so se tistega popoldneva zbrali pod mogočnim drevesom. Sedli so v tišini. Zakaj ljudje umrejo? Je tiho vprašal deček. In kam gredo? Je dodala deklica. Nihče ni takoj odgovoril. Veter je nežno zapihal skozi veje. Takrat je k njim pristopila učiteljica. Ni stala nad njimi, sedla je na travo čisto blizu. Ko telo ne more več živeti, je rekla mirno, se življenje ne konča tako, kot si mislimo. Otroci so jo pogledali. Kaj pa se zgodi? Učiteljica se je rahlo nasmehnila, ne veselo, ampak toplo. Vse, kar je bilo lepo, besede, smeh, objemi, ne izgine. Vse to ostane v ljudeh. Otroci so nekaj časa molčali. Ampak jaz nekoga pogrešam, je rekel nekdo, in to boli. Učiteljica je pokimala. Ja, pogrešanje je del ljubezni. Če ne bi imeli radi, ne bi bolelo. V tistem trenutku se je zgodilo nekaj nežnega. Z ene izmed vej mogočnega drevesa je odpadel list. Ni padel hitro, počasi je plaval skozi zrak, kot da bi želel nekaj povedati. Otroci so ga spremljali s pogledom, dokler ni pristal na travi. Deklica ga je pobrala. List je odšel, je zašepetala, ampak drevo je še vedno tu,
Deček je pomislil. Mogoče je tako tudi z ljudmi, je rekel. Njihovo telo je kot list, ko pride čas, odpade. Ampak drevo ostane. Kaj pa je drevo? Je vprašala druga deklica. Učiteljica je pogledala otroke in nato še mogočno deblo drevesa. Drevo je vse, kar ostane, je tiho rekla. Ljubezen, spomini, vse, kar smo se naučili, vse, kar smo skupaj doživeli. Veter je zapihal in veje so se zazibale, kot da bi drevo objelo vse pod seboj. Ampak kako vemo, da je nekdo še vedno z nami? Je vprašal eden od otrok. Učiteljica je položila roko na svoje srce. Zaprite oči, je rekla. Otroci so jo poslušali. Pomislite na nekoga, ki ga imate radi. Za trenutek je bilo popolnoma tiho. Kaj čutite? Toplo, je rekel eden. Kot objem, je rekla druga. Kot da ni čisto stran, je tiho dodal tretji otrok. Učiteljica je nežno pokimala. To je tisto, kar ostane. Ljubezen vedno najde prostor v nas in tam ostane. Dnevi so minevali, ponovno je prišla pomlad. Na mogočnem drevesu so zrasli novi listi, svetli, nežni, polni življenja. Otroci so jih opazovali. Vsak list je nov, je rekla deklica, ampak drevo je isto. Tako kot mi, je dodal deček. Rastemo naprej, a nekaj ostaja. Od takrat dalje mogočno drevo ni bilo več le drevo. Postalo je prostor spominov, prostor, kjer so otroci vedeli, da lahko pogrešajo in hkrati čutijo toplino. Kjer solze niso bile napačne in kjer smeh ni pomenil, da so pozabili. Ko je kdo izgubil nekoga, ki ga je imel rad, je prišel pod njegovo krošnjo. Včasih sam, včasih s prijatelji, včasih samo za trenutek. In pogosto so položili roke na njegovo deblo ali pa na svoje srce. In ko je veter zašumel skozi njegove veje, se je zdelo, kot da mogočno drevo nežno šepeta. Tisti, ki jih imamo radi, ne izginejo, samo preselijo se v naše spomine, v naša dejanja in v naše srce. Tisti, ki jih imamo radi, ne izginejo, samo preselijo se v naše spomine,
Zdaj pa tudi mi, dragi otroci, lahko za trenutek zapremo svoje oči ter pomislimo na nekoga, ki ga imamo radi. Ni treba nič povedati na glas, samo začutimo. Če kdo želi, lahko kasneje deli eno lepo misel ali spomin. Če pa ne želi, je tudi to popolnoma v redu. Tukaj smo skupaj, drug z drugim, in tukaj je prostor za vse občutke, za tišino, za solze in tudi za nasmeh. Dragi otroci, tako kot mogočno drevo ostane, tudi ljubezen ostane v nas, v naših spominih in v našem srcu. Tisti, ki jih imamo radi, so vedno z nami, saj živijo v naših srcih.